Že 150 let pomagajo ljudem v stiski. Tine Urnaut vedno rad pride na Ravne. V mestni občini Slovenj Gradec ob prazniku podelili občinska odličja. Libeliče 100 let po ponovni vrnitvi k domovini. V mestni občini Velenje dobili prvega ambasadorja občine. Družba ECE na celjskem sejmu o energetskih rešitvah. V Velunji zelo veseli nove pridobitve. Podjetje MIG, stalnica na celjskem sejmu. Fakulteta za zdravstvene in socialne vede dobro sodeluje z lokalnim okoljem. Celjski most zanimiv tudi za podjetje Lesoteka. V Črni so dobili še Črjanski raj. Kovinarstvo Meh na celjskem sejmu predstavilo svoj najnovejši izdelek. Na Poljani pri Prevaljah kmečki dan s štehvanjem in telečjo tombolo. Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci, cenjene gledalke v današnjih koroških dogodkih na kanalu Koroške televizije. Teden, ki je za nami, je bil tako in drugače pester, ne le vremensko, tudi kar se dogajanja tiče, imamo za vas pripravljene številne novice. Vabim vas k ogledu v prihodnjih minutah. Slovenjgraško prostovoljno gasilsko društvo letos obeležuje 150-letnico svojega delovanja in je najstarejše tovrstno društvo na Koroškem. O visokem jubileju so namenu predali kar 3 vozila, čeprav so 2 dobili že v času korone, novo pa je vozilo s kar 8000-litrsko cisterno za vodo. Na slovesni seji pa so najzaslužnejšim podelili priznanja in zahvale in tudi sami so bili odlikovani strani Gasilske zveze Slovenije. Slovesnosti se je udeležil tudi minister za obrambo Marjan Šarec. Prostovoljno gasilsko društvo Slovenj Gradec je najstarejše gasilsko društvo na Koroškem. 150 let praznuje, kar so med drugim obeležili tudi slovesno sejo. Med gasilci, eden z najdaljšim gasilskim stažem, je prav predsednik Branko Smrtnik. Ja, ko sem jaz stopil kot pionir v gasilsko društvo, smo imeli samo eno cisterno, pa enega oaza, pa nič kaj drugega. Tako da dejansko takrat se je ogromno spremenilo na danes. Mi smo imeli to cisterno skoraj 30 let, če ne 40 let. Potem so se začeli pa nabavljati druga vozila od kombijev. Spominjam se, ko se je kombi kupil 73. leta, ker je Gasilska zveza za vsa društva nabavila te vozila in tudi mi smo bili deležni tega UMV-jev, ali kako se mu reklo, vozilo. Smo vozilo imeli, ni bilo črpalke, potem smo spet za črpalko se zbiral denar. Ko smo črpalko dobili, smo iskali ga dobrega predsednika, da bi to nam šel naproti in smo dobili res dobrega predsednika, to je bil Ivan Štern, da smo na tem področju potem on skrbel, da smo to pilali naprej, da smo začeli se bolj opremljati. Fantje, ki so želeli biti gasilci, so morali biti med pridnimi, kot rečemo. Ja, sigurno. Takrat si mora biti še kar dober gasilec, da si lahko dobil mesto. Ker, če si bil problem, mlad fant, ni bilo sedeža za tebe takrat. In to je vse bilo v Slovenjgradcu. Je pa posebna sreča, da društvu poveljuješ ravno v času tako visokega jubileja in ob nabavi nove cisterne za 8000 litrov vode. Ja, to je ena posebna čast, se mi zdi, da je. Poveljnik sem bil tudi, ko je bilo 140 let, teda zdaj že 10 let traja. V tem času, kar smo mi s predsednikom na poveljstvo, smo zamenjali praktično cel vozni pas. Edina ta stara cisterna še ostala, to je pa smo zamenjali zdaj, ob 150 obletnici. Se pravi, zadovoljni ste z opremo? Vsake primer.
Slovenjgraškim gasilcem je ob visokem jubileju čestital tudi obrambni minister Marjan Šarec, ki je tudi sam gasilec. To je kar res častitljiva obletnica, to je eno izmed prvih društev in društva so bila vedno gonilo razvoja, kulture, ne nazadnje domoljubja. V tistem času, ko se je ustanovilo, zagotovo ni bilo preveč zaželjeno slišati slovensko govorico in tudi tukaj so društva pokazala neko, da so pred časom, kajti marsikje se je že zdavnaj poveljevalo v slovenščini, ko še ni bilo to zaželjeno. Danes pa seveda društvo izjemno razvito, vidimo tudi nove pridobitve, nova vozila, tako da mislim, da se Slovenjgradcu in okolici ni bati za prihodnost, kajti društvo, ki se ves čas razvija, ki ves čas zasleduje napredek, je potem v koraku s časom in tudi usposobljenost je dobra, opremljenost je dobra, tako da mislim, da se ni bati nikomur. Župan mestne občine Slovenjgradec Tilen Klugler se je gasilcem zahvalil za vse, kar so dobrega storili v teh 150 letih za tamkajšnje prebivalce. Slovenjgradec je kar trikrat zajel velik požar, nazadnje 1903. Leta, tako da so imeli gasilci različnih generacij veliko odgovornost in zahtevno delo v tem mestu. In tudi danes je tako. Brez gasilcev enostavno ne gre, na mnogih področjih. Seveda 150 let prostovoljstva v naši občini je zelo pomemben dogodek, res praznujejo častitljiv jubilej in na kar smo res lahko izjemno ponosni, sploh od letošnjega poletja zagotovo ni med nami več nikogar, ki bi vsaj mogoče za trenutek pomislil, da gasilci niso pomembni v naših občinah v Sloveniji, še kako pomembni so in vse to seveda dokazujejo skozi raznorazne intervencije, ampak gasilci niso samo zato, da pogasijo kakšen požar, gasilci so za marsikaj več, tudi da rešijo kakšnega hišnega ljubljenčka, da nas osvobodijo pred sršenovim gnezdom, so tudi nepogrešljivi pri raznoraznih prireditvah, seveda tudi pri protokolarnih zadevih, spomnimo prihod Zlate Janje Garnbret in seveda je zelo pomembno tudi, kako so usposobljeni in kako so opremljeni. In kaj si Slovenjgraško gasilsko društvo lahko želi lepšega od tega, da smo jim danes tudi svečano predali kar tri ključe. Sicer dve vozili so že dobili v preteklih dveh letih, ampak ni bilo priložnosti, da jih svečano tudi predamo v uporabo. In pa nove pridobitve, to je gasilske avtocisterne, 8000 literske, seveda pa gre na tem mestu se še enkrat zahvaliti vsem, ki so kakorkoli pisali zgodovino prostovoljnega gasilskega društva v Slovenjgradcu, tistim, ki danes aktivno delujejo, vsem operativcem, vsem članom in vsem tistim kot neka spodbuda, da se učlanijo v to društvo in delujejo naprej. Kajti jaz pravim, kako spoznaš gasilka, gasilco, tistega, ki ima široko srce, ki zna pomagati svojim ljudem in to zagotovo so članice in člani PGD Slovenjgradec. Podpredsednik Gasilske zveze Slovenije Jože Derlink je dejal, da je gasilska organizacija najbolj cenjena, ker je ne žene, slab po denarju, pa vendarle zelo dobro napreduje. Vemo, da ko se je to začelo, da se je začelo praktično iz nič, da ljudje niso imeli ne znanja, ne upreme, ne sredstvo, ne ničesar. Imeli so pa veliko volje, da rešujejo svoje premoženje ob nesrečah in seveda stvari so potem skozi leta in leta se potem razvijala in danes, kot vidite, je prostovoljno gasilsko društvo Slovenjgradec, eno moderno gasilsko društvo z eno res usposobljeno operativno enoto. V vsakem trenutku je na voljo svojim občanom, kakršnakoli nesreča se dogaja, usposobljeni so za popolnoma vse, tako da take enote, kot je tukaj v Slovenjgradcu, je pravzaprav tudi v Sloveniji malo. Imamo veliko društev, imamo 1342 gasilskih društev, seveda, večina teh je prve kategorije. Prostovoljno gasilsko društvo Slovenjgradec pa že leta in leta
pokriva celo občino in seveda usposabljajo svoje člane, šolajo svoje gasilce, tako da stvari tečejo. In še bolj bodo. Saj so namenu predali kar 3 nova vozila. In kakšne so želje ob jubileju? Da bi pač laufali naprej tako laufa zdaj, ali? Da bi bili složni okrog tega in prijateljstvo, ker to nam manjka, nas je krona tako pobila, da bo trajalo dolž časa, da bo to nazaj prišlo. In jaz mislim, da bomo morali veliko napora vložiti, da bomo dobili to situacijo nazaj, ko je bilo počasih. In za to, kar so storili včasih, torej v desetletjih, so svojim zaslužnim članom podelili posebna priznanja. Prav tako zahvale ostalim, ki z njimi sodelujejo. Sami pa so bili tudi nagrajeni strani Gasilske zveze Slovenije in Gasilske zveze Mislinjske doline. Mestna občina Slovenj Gradec pa jim je ob občinskem prazniku podelila najvišje odličje, nagrado te občine. O gasilcih največ pove njihova himna, ki je nastala prav v tej občini, v Šmartnu. Iskrene čestitke in na pomoč tudi z naše strani. Zbrani smo vrste, tovariši vsi, po noči, po dnevi na straži. Vsi smo za enega, eden za vse, sklicani zbor si tovariši. Na pomoč, na pomoč, na Na Ravnah so tik preden je odšel na Japonsko, kjer bo nadaljeval kariero, na občini pripravili krajši sprejem za kapetana slovenske odbojkarske reprezentance Tineta Urnauta. Nadaljavo pa tudi za Klemna Čebulja, ki se je oglasil z Poljske, kjer pa se nadaljuje njegova kariera. Urnaut je poudaril, da pride zelo rad na Ravne, kjer je njegov dom in se je pričela njegova športna kariera. Prijetnega druženja so se udeležili tudi Tinetovi starši Anita in Adi, tudi oba odbojkarja ter Klemnova mama Janja. Župan občine Ravne na Koroškem je znova pripravil krajši sprejem, tokrat za 2 odlična odbojkarja, Tineta Urnauta in Klemna Čebulja, ki sta slovensko odbojkarsko reprezentanco osvojila 4. mesto na minulem svetovnem prvenstvu. Odbojka je, kot rečeno, tradicionalni šport na Ravnah, v kratkem bo 95 let star šport. Obenem seveda smo dali, bi rekel, Sloveniji in pa seveda svetovni odbojki že mnogo vrhunskih odbojkašev. Trenutno pa naši občani sestavljajo pomemben element slovenske reprezentance, torej 4. najboljše na svetu in zagotovo seveda Tine Urnauta in Klemen Čebulj sta ponos našega športa, ponos našega kraja, vzornika mnogim mladim ter tako seveda se veselimo še posebej njunih uspehov v okviru seveda slovenske reprezentance. 4. mesto je najbolj nehvaležno, a še vedno izjemno odlično. Naši odbojkari so 4. na svetu in Tine Urnaut, kapetan, je zadovoljen. Mislim, da glede na to, kje smo pot začeli, na čistemu pot, no, do kam smo danes prišli, je to res nepopisna zgodbica in uspeh, ki si ga bomo zapomnili zavedno. Neki, kar bi si na začetku kariere želel. Najvišja mesta, najboljši rezultati na najvišjih tekmovanjih in potem, ko sem videl, kako izgleda svetovno prvenstvo v Stožicah, je res nekaj, kar si bom zavedno zapomnil in biti med 4 najboljšimi reprezentancami na svetu je res nekaj, kar si zapomne zavedno. Kako pa je pri nas z odbojkarskim podmladkom? Pa tisto, kar sem jaz videl, je sigurno zelo veliko talenta v Sloveniji.
samo je treba da se ta talent in ta potencijal maksimalno izkoristi, da pride pravo znanje do teh igralcev in da potem tudi te igralci imajo enkrat priložnost narediti odbojkarske karijere in to si želim, da se tudi zgodi. Starši obeh, tako Tine, tako Klemna, seveda pozorno spremljajo tekme. Tudi tokrat ne. S kakšnimi občutki glede na to, da sta Tinetova starša oba tudi odlična odbojkarja? Z velikim navdušenjem, s ponosom, pa s hvaležnostjo, da smo imeli možnost gledati to svetovno prvenstvo tudi v Stožicah, ker dejansko je tam vzdušje nekaj neponovljivega. Danes sem možo spraševala, če je zdaj končno minil tist čas, ko je imel najboljši rezultat na svetovnih prvenstvih, ali je neparkrat bil menda osmi. No, zelo fajn, da učenec preraste svojega učitelja, tako da smo zelo vesela, da jim je to uspelo. Zdaj vsi nekako rečemo, škoda, da ni medalje, ampak se sploh ne zavedamo, kak zelo, zelo velik uspeh je in upam, da bojo na ta način motivirano nadaljevali, da bi morda pa enkrat tudi na svetovnem prvenstvu pa na olimpijskih igrah lahko stali na zmagovalnem odru. Jaz osebno sem navdušen nad, ne samo nad Tinetom, nad Stožicami, nad Slovenijo. Še posebno sem pa navdušen, da je v tej ekipi sta dva domačina, dva Ravnčana, ki je le zipka odbojke Slovenije. Tudi jaz sem tu začel in moji sinovi si in moja žena, tako da mislim, da so ravno lahko ponosni, da imajo take fante. Res so lahko in tudi mama Klemna Čebulja je ponosna in je navijala za naše tako v Stožicah kot na Poljskem. To, kar oni začutijo, to sporočilo, ko prihaja iz tribune, ko zadoni slovenska himna, to je toliko pozitivne energije, toliko moči jim daje in jih seveda potem tudi ponese. Kot ste že sami slišali, rečejo to vi, publika oziroma navijači, ste naš sedmi igralec in to jim ogromno pomeni. Na Poljskem nas je bilo peščica Slovencev, mogoče 200, ne vem točno. In mi smo se totalno zgubili v tisti množici, ampak navijači se nismo dali. Mi smo bili dovolj glasni, da so tudi fanti začutili, da jih podpiramo, da smo z njimi, da jim želimo, da jim igra steče, skratka, da jim želimo zmago. Zmago so si sami najbolj želeli, seveda pa so vse štiri ekipe prišle zmagati in tokrat se je pač pokazalo, da so bili ostali močnejši, naši so pa še zmeraj četrti na svetu in to veliko šteje. In šteje tudi povezanost navijačev in odbojkarjev. Tako vzdušje, tako navijanje, tako sodelovanje, taka prisrčnost, ko tako povezal, ko najde publika z igravci, lahko tudi 30.000 ljudi spravi, pa ne bojo tako vzdušje, pa da bo cela dvorana pela, ne samo himno, tudi rojstni dan poje, cela dvorana za igravce in to se res ne da ponoviti. Za naslednji dve leti Tine odhaja na Japonsko. Želim uživati, spoznati novo kulturo, sigurno pa kar se tiče odbojkarskega vidika, želim doseči najboljše možne rezultate, tako v njihovem pokalu kot v prvenstvu in potem posledično upam tudi na uvrstitev na svetovno klubsko prvenstvo. In kapetanove želje? Prvo bi bila ena velika zahvala za vso podporo in želja, da nam pomagate meni in vsem ostalim reprezentantom še v prihodnje. Z velikim veseljem in iskrene čestitke za res izvrsten uspeh. Mestna občina Slovenj Gradec, edina mestna občina na Koroškem, praznuje svoj občinski praznik 19. septembra, kot spomina dan, ko je takratni generalni sekretar Združenih narodov Perez de Cuellar Slovenj Gradcu podelil listino Mesto glasnik miru.
Veliko dogodkov se je že in se še bo zvrstilo ob praznovanju. Najslovesnejši dogodek pa je bila ponedeljkova svečana seja občinskega sveta, na kateri so po ogledu filma o dogajanju v mestni občini Slovenj Gradec in njenih investicijah, ki ga je pripravila naša televizija, in na govoru župana Tilna Kluglerja podelili občinska odličja. Najprej tri plakete mestne občine Slovenj Gradec. Prejeli so jih Društvo kmetic Mislinjske doline, ki deluje že 30 let. S svojim delovanjem pokriva območje mestne občine Slovenj Gradec in občine Mislinja. Njegove članice so ženske, o katerih še vedno premalokrat govorimo in premalokrat izpostavimo njihovo pomembno vlogo. Društvo tabornikov Rod Severni kurir Slovenj Gradec, ki je bilo ustanovljeno leta 1960, torej pred 62 leti, in od takrat deluje neprekinjeno. Danes šteje okrog 100 članic in članov različnih starostnih skupin. Prejemnik plakete pa je tudi Koroški odbor Slovenskega humanitarnega društva Hospic, ki deluje že 25 let, ima sedež na glavnem trgu v Slovenj Gradcu in združuje prostovoljce z cele Koroške. Njegova predsednica Marjetica Stojanovič Verdinek je letos od predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja prejela priznanje za prostovoljko leta. Letošnje najvišje podeljene odličje pa je bila nagrada občine, ki pa jo je prejelo prostovoljno gasilsko društvo Slovenj Gradec, ki prav v teh dneh praznuje kar 150 let delovanja in so eno najstarejših tovrstnih društev v Sloveniji, na Koroškem pa najstarejše. Kot gasilska enota četrte kategorije s podeljeno državno koncesijo za reševanje na cesti na leto v povprečju opravijo več kot 100 intervencij, njihova strokovna in zahtevna gasilska dejavnost se vse skozi tesno povezuje in prepleta številnimi drugimi področji življenja v lokalni skupnosti. Vsem nagrajencem iskreno čestitamo, posnetek celotne slovesnosti pa si lahko ogledate v nadaljevanju našega programa po koroških dogodkih. Še dve domači etapi in noga bo spet za na cesto. Dej, mači, dej, ne popušči! Ja pa se delam, no. Hitro do pregleda, diagnoze, posega in fizioterapije. Triglav zdravje, vaš partner za zdravje. Letos obeležujemo 100. obletnico ponovne priključitve Libelič k matični domovini, kar se je zgodilo 1. oktobra 1922. leta. Ob tem so pripravili pester program praznovanja, ki se odvija med 23. septembrom in 2. oktobrom, ko bo tam potekala osrednja državna proslava. Praznovanje pa so pravzaprav že pričeli z otvoritvijo nove razstave Koroškega pokrajinskega muzeja Libeliče 1922, simbol narodne zavesti, upora in zmage. Ves čas po znanih rezultatih plebiscita so se namreč upirali, ruvali mejne kamne in pripravljali različne proteste. In očitno uspešno. Ta visoki jubilej bodo v Libeličah proslavili številnimi dogodki. In eden se je že zgodil, otvoritev razstave Koroškega pokrajinskega muzeja v tamkajšnjem župnišču z naslovom Libeliče 1922, simbol narodne zavesti, upora in zmage. In je pravzaprav prenovljena prejšnja razstava o plebiscitu. In zdelo se nam je pomembno, da tudi stalno razstavo, ki je bila postavljena tukaj v župnišču, prenovimo tako vsebinsko kot pa vizualno. Se pravi, da smo dodali še dodatne vsebine in pa seveda postavili modern, nov pristop. Posebno pozornost smo pa seveda posvetili tudi mladim, kajti želimo, da se aktivno vključujejo takšne vsebine, kot je primer Libelič, da spoznajo, da nič ni samoumevno, ampak da se je potrebno truditi, da je potrebno se potegovati za svoje pravice, da jih potem tudi lahko dosežemo. Poskušali so prikazati tudi vzdušje tistega časa. Naredili smo nekaj izvodov časopisa, potem smo pripravili tudi volilno skrinjico, rekonstrukcijo volilne skrinjice in boste lahko danes tudi glasovali, kje želite biti, na kateri strani meje, ampak mislim, da ta meja danes ni tako pomembna, ker živimo v Evropski uniji in pomembno je to povezovanje med sosedi.
Avtor razstave je Marjan Linasi. Razdelil jo je na 18 tematskih sklopov. Geografsko smo, kot sem rekel, zajeli tole območje jugovzhodne Koroške, območje torej, nekdanjih političnih okrajev Wolfsberg, Velikovec in Slovengradec. Sledili smo nekako pri tem Malgajevi zgodbi, pa sledili smo seveda zgodbi Prežihovega Voranca, ki je napisal roman Požganica, ki mu je dal tudi podnaslov roman Iz prevratnih dni. Prikazali smo vsa ta burna dogajanja torej na tem ozemlju od razpada Avstro-Ogrske monarhije, potem sledimo dogajanju torej v prevratnih časih, socialni nemiri, boj za meje, plebiscit in vse, kar se okrog plebiscita dogaja in končno tudi libeliško zgodbo zajemamo. No in na koncu tudi za zaključek posledice, ki so bile te odločitve tako libeličanov za Jugoslavijo, kot tudi koroških Slovencev za Avstrijo, enih in drugih, ena in druga država ni nagradila. Dotaknili so se tudi asimilacije, pa španske gripe in še marsičesa. Bodo pa na željo domačinov še nekaj dodali. Ko stvari pretehtaš, vidiš, da je kakšna stvar bolje, če bi jo malo dopolnil in popravil. Skratka, pač tu v tem delu, a ne v ta drugem prostoru, od enih vrat do drugih, smo rekli, tam ne bomo dveh vsebin skup mešali, ampak bomo eno vsebino, ki je tam prestavili na hodnik, kjer je seveda še dovolj prostora. Tam v tistem delu bo pa tako zvani libeliški kotiček. Skratka, pokazali bomo tudi vse te pomembne može, ki so imeli zasluge za to, da so libeliče prišle pod Jugoslavijo. V Libeličah so zelo ponosni na svojo zgodovino in na to razstavo. Se je pa o tem vedno govorilo v družinah. Moj deda je pravil tako, moja bica je pravila tako, moja mama, moj ata, od vsakega smo nekaj poerbali. Tako da, važno je pol, koliko tudi posamezno osebo zanima zgodovina, s kakim navdušenjem smo mi poslušali, naprimer mojega dedija, kak je on pravil, kak je takrat bilo, kaj se je dogajalo, nore zgodbe. Ali mislite, da bi še danes ljudje tudi na takšen način reagirali, kot so tam? Ja ne vem, ta ucepljena trma, kakor pravijo za Libličane, kar nekako ostaja iz generacije v generacijo. Tako da ja, jaz upam, da bom tudi svojim otrokom dal nekaj moje te trme, tako pravijo, da bodo tudi oni ponosni na tisto, kar so naši predniki napravili pred 100 in več leti. In na to so še kako ponosni v celotni občini Dravograd. Libeliče pomenijo upornost, pomenijo zavednost, pomenijo domoljubje in seveda ta muzej je prikaz vsega tega. V občini Dravograd smo izjemno ponosni tako na samo Libeliče, kot na vse dejavnosti, ki se tukaj seveda odvijajo. Verjamem, da bo razstava zanimiva, ne samo za domačine, ampak tudi seveda za vse tiste, ki bodo prišli v Libeliče, si ogledali kraj in pa jim bodo seveda tudi domačini na to predstavili ta muzej. Ki je zanimiv tudi z turističnega vidika. K temu pa bo pripomogel tudi projekt z naslovom Koroška 100 let pozneje, pri katerem pa sodeluje več koroških ustanov. Z njim bodo dodali nove vsebine stavbi na nekdanjem mejnem prehodu, ki jo sedaj tudi obnavljajo. V Velenju svoj občinski praznik praznujejo 20. septembra kot spomina dan, ko so leta 1959, torej pred 63 leti, slovesno odprli novo mestno središče Velenja. Ob tem so na praznični seji podelili priznanja župana, plakete in grbe mestne občine Velenje. Ob tem so prvič razglasili tudi ambasadorja mestne občine Velenje, kar je postal Peter Poles. Po seji so pred Domom kulture pripravili slovesnost ob prazniku. V teh dneh mestna občina Velenje praznuje svoj občinski praznik, ki je tudi priložnost za pogled na tisto, kar je najbolj zaznamovalo preteklo obdobje. Ja, minulo obdobje je zaznamovalo veliko izzivov,
tudi v mestne občine Velenje, tako kot pravzaprav drugod po Sloveniji, po svetu. In jaz prepričan, da smo se tudi v letošnjem letu od zadnjega praznika do tega v lokalni skupnosti primerno odzivali na aktualne dogodke. Konec koncev vemo, da je prišlo do drastičnih sprememb tudi v svetu, v Evropi in da smo konec koncev te posledice čutili tudi znotraj mestne občine Velenje. Tako da, kot rečeno, vesel sem, da so svetniki podpirali vse tiste ideje in predloge, ki smo jih predučili, predvsem pa, da smo zagotovili dodatna sredstva za subvencioniranje različnih storitev, da letos nismo bremenili končnih gospodinstev pri cenah toplotne energije pa vodooskrbe, da nismo prenašali dodatnega stroška na starše otrok v predšolski vzgoji, da nismo dvigovali storitev pomoč družini na domu in še bi lahko našteval. Skratka, vse to je pravzaprav se v letošnjem letu zgodilo. Mi smo se odločili in vse to tudi zagotovili v teku samega proračuna. Poleg tega pa je bilo veliko lepih trenutkov, je dodal župan Dermol. Da smo pravzaprav v občinski upravi veliko bili tudi na terenu in sem vesel in se zahvaljujem tudi vsem krajankam in krajanom, občankam in občanom, ki so prirejali različne dogodke, takrat, ko smo uspešno zaključili investicije, bodi si v kanalizacijo, vodovod, pločnike, ceste, troška igrišča in še bi lahko našteval. To so tisti prijetni trenutki in takrat pravzaprav stisk roke, prijazen nasmeh pove tudi kakšno hvaležnost ljudje znajo izžarevati in jaz sem vesel, da živim v takšnem mestu, da drug drugemu pomagamo in takrat, ko seveda lahko neke stvari predstavimo na bolje, da to tudi skupnimi močmi naredimo. Na slovesni seji ob prazniku so podelili tudi občinska odličja. Nagrajenci, jaz mislim, da si zaslužijo ta priznanja. Res je, na nivoju mestne občine Velenje je veliko posameznikov, veliko interesnih skupin, ki bi si zaslužili to vrstna priznanja. Komisija ima vsako leto težko delo, ampak vsako leto pride nekdo na vrsto. Ti, ki so letos prišli na vrsto, so pravzaprav vsi zaslužijo ta priznanja in zanimivo je tudi videti, da je vsak uspešen na svojem področju, da je skozi, bom rekel, nek svoj osebnostni razvoj veliko dal našemu mestu. Ko pa potegneš črto, so pa pravzaprav vsi bili srcem pri svojem mestu, da so vedno delali srčnostjo z energijo in da so tudi danes, ko so nekateri že, lahko rečemo, svoje profesionalne službe dali na stran in so upokojenci še vedno pripravljeni delati za dobrobit naše skupnosti. In jaz mislim, da je tudi tisti pravi signal tudi mlajšim generacijam, da se je vredno truditi, da se je vredno boriti in da lahko vsak posameznik, ne glede na starost, ne glede na status, ki ga ima v naši družbi, pomembno prispeva tudi k razvoju mestne občine Velenje. Prijemniki priznanja župana mestne občine Velenje so Katarina Praznik za dolgoletno delo na področju športa in pomemben prispevek k razvoju lokalne skupnosti, Milica Pušnik za dolgoletno delo na številnih področjih in pomemben prispevek k razvoju krajevne skupnosti Cirkovce, in Urška Stropnik-Šonc za uspešno delovanje na področju ilustracije in pomembni promociji lokalne skupnosti. Plakete mestne občine Velenje so prijeli Društvo za podvodne dejavnosti Jezero za uspešno 40-letno delovanje v lokalni skupnosti, Blaž Dukarič za dolgoletno delo na številnih področjih ter pomemben prispevek k razvoju lokalne skupnosti in Ana Lamot za dolgoletno delo na številnih področjih in pomemben prispevek razvoju krajevne skupnosti Vinska gora. Najvišja priznanja grbe mestne občine Velenje pa so prijeli Marjan Klepec za dolgoletno delo na področju športa in kulture, Franc Vedenik za dolgoletno delo na področju gospodarstva in kulture ter nekdanja solastnica in urednica Radija Velenje in časopisa Naš čas Mira Zakošek za dolgoletno delo na področju novinarstva in pomemben prispevek k delovanju lokalne skupnosti. Vsi so jih bili zelo veseli. Res sem vesela, da je tako. Vesela sem, da so novinarsko in uredniško delo prepoznali kot pomemben prispevek pri razvoju tega mesta. Mislim, da smo to delali z dobrim delom, s tem, da smo na eni strani podpirali razvoj, na drugi pa postavljali tudi manj prijetna vprašanja in s tem odpravili marsikatero pomanjkljivost. Vsekakor je to izziv za moj kolektiv, ki je tudi zaslužen za tole nagrado, ki sem jo jaz prejela, tako da upam, da bodo šli po tej poti in tako nadaljevali. Je ta nagrada mi pomenjeno zadoščenje, da sem ves čas od mladih nog do danes, do poznih let,
deloval dobro občanov, dobro lokalne skupnosti in seveda to je eno res lepo zadoščenje za osebo, ki je kakor snes. Kaj se želim? Vse dobro. Dolina je pred velikimi izzivi. In mislim, da je zdaj potrebno res strniti vse sile, skupaj stopiti, združiti starejše in mlajše generacije, vso znanje, ki ga imamo, ki ga premoremo in vso zagnanost mladih in da bomo tudi premagali te težave, ki nas v prihodnje čakajo. To priznanje pomeni veliko veselje, zadoščenje, da je bilo upaženo moje dolgoletno delo v javnem sektorju, pravzaprav najbolj na področju športa oziroma vzdrževanju športne infrastrukture. Večino dogodkov sem spremljal tudi sam v živo. Moram reči, da se je v teh dobrih 30 letih zbralo kar nekaj teh prireditev. Lahko omenim na primer okrog 100 maturantskih plesov, okrog 100 koncertov in več tisoč raznovrstnih tekmovanj. Tudi mednarodnih, kjer je bilo pač potrebno veliko dela in hvala Bogu, da sem imel kolektiv, ki je bil pripravljen sodelovati in da smo vse zadeve uredili tako, kot treba. Letos so prvič podelili tudi naziv ambasador mestne občine Velenje, ki ga je prejel Peter Poles, prepoznaven televizijski voditelj, znan po svoji duhovitosti in velenjskem naglasu, ki ob vsaki priložnosti rad izpostavi, kako ponosen je na svoje rodno Velenje. Ta naziv je prejel za izjemen prispevek prepoznavnosti Velenja. Po podelitvi občinskih odličij pa so imeli slovesnost za vse občanke in občane pred Velenjskim domom kulture. Prodajalna Ibus vabi na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca. Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program, tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Na že 54. mednarodnem sejmu obrti in podjetnosti je kot vedno tudi leto sodelovala energetska družba ECE. Sej v tem sejmu vidijo eno izmed priložnosti, da se neposredno srečajo s svojimi sedanjimi in bodočimi strankami in jim predstavijo aktualne rešitve glede energetske učinkovitosti, kar je bila tudi rdeča nit letošnjega sejma. Prav tako pa so pripravili številne ugodnosti in sejemsko nagradno igro, v kateri so podarili električno kolo. Tudi letos je razstavni prostor številka 13 v Hali L na tokratnem mednarodnem sejmu obrti in podjetnosti pripadel energetski družbi ECE. Sodelovanje na sejmu se jim zdi zelo pomembno in dobrodošlo, tako za njih, kot tudi za njihove že obstoječe ali bodoče partnerje. Za nas je to izrednega pomena, ker je ta dogodek največji, na katerem se mi predstavljamo. Vsako leto, zdaj že 10. leto, vmes eno leto pač sejma nažalost ni bilo zaradi epidemije. Tukaj mi predstavimo pač tisto, kar imamo v ponudbi in na čemer delamo v razvojnega vidika. V tem času so najbolj potrebne energetske rešitve, saj se nahajamo sredi ene največjih energetskih kriz. Začeli smo s sončnimi elektrarnami, ki so zdaj že stalnica, nam vzamejo še vedno največ časa, računamo pa, da bomo v kratkem lahko predstavili tudi določene produkte za energetsko sanacijo tudi individualnih objektov, domov, hiš,
ki postaja vedno bolj aktualna, posebej v luči dejstva, da se cene energentov poletele v nebo, da se soočamo tudi z njihovim pomanjkanjem in da zelo verjetno nikoli več ne bo tako, kot je bilo, oziroma cene ne bodo nizke, potrebno bo varčevati, razmišljati o alternativnih rešitvah. In pri tem upoštevati več vidikov teh rešitev. Saj, če gledamo ozko, morda na prvi pogled to ne bo najbolj idealna rešitev za nas. Na dolgi rok pa prav gotovo. Da bomo čim manj obremenjevali okolje, se ukvarjali oziroma napajali s fosilnimi gorivi in tako naprej, se pravi, potrebno bo varčevati, pametno trošiti energijo, najti rešitve za pametno porabo energije, nove produkte in se nasloniti na tisto, kar ima narava, kar nam narava lahko da, ali je to sončna energija, ali pa to ne nazadnje tudi toplota s pomočjo toplotnih črpalk in tako naprej. Izzivo je ogromno, vsi skupaj bomo pa morali ob tem našem trgu energije, ki je ušel izpod nadzora, iskati rešitve v smislu vačne rabe, da bomo sploh imeli, se pravi, da bomo zdržni in da bomo sploh imeli dovolj energije še na voljo za prihodne rodove. Torej, izzivi so težki, pa verjamem, da bomo zmogli. Kaj pa to pomeni za nas, potrošnike? Kako naj ravnamo? Ja, dokler je bila energija zelo poceni, da ne rečem skoraj zastonj, ni nihče o njej razmišljal, pa še tisto se je ljudem večinoma zdelo zelo drago. Ne? Zdaj, ko je resnično zelo drago, pa vsi razmišljajo da, pospešeno, da bodo delali neke investicije. Definitivno bo treba investirati, kajti imamo ogromno objektov, ki so energetsko potratni, tako bom rekel javnih kot zasebnih in najprej, kar je potrebno, je to, da to energetsko potratnost zmanjšamo. Bodi si, ali so to fasade, ali so to okna, ali so to notranji porabniki, ne vem, bojler in tako naprej. Vsak mora pri sebi pogledati, kaj troši in kaj lahko naredi, da bo na dolgi rok energijo trošil vedno manj. Ljudje pa relativno manj. A marsikdo vidi na začetku le strošek, dolgoročno pa je to prihranek. No, pri teh cenah se stvari bistveno bolj izplačajo, bistveno hitreje, predvsem je pa treba gledati drugače. To so običajne investicije za 20-30 let in se počasi izplačujejo, vendar se izplačajo in so toliko bolj še enkrat podarjam potrebne, ko razmišljamo o tem, da določenih energentov mogoče niti več ne bomo imeli na voljo, kaj šele, kakšna bo njihova cena, recimo zemeljski plin. Tako da potrebno je pogledati vse, notranje porabnike, doma, izolacijo, fasado, okno, vse skupaj, javni objekti prav tako, vedno bolj bodo aktualne, gotovo skupnostne sončne elektrarne. Potrebno bo izkoristiti, ne vem, biomaso, daljinsko ogrevanje, kjer so možna. Tisto, kar pač imamo tudi bolj ali manj doma. Ali bi nas varovanje okolja lahko privedlo do množičnega varčevanja pri porabi energije, je vprašanje. Prav gotovo pa nas k temu silijo in nas gotovo bodo prisilile cene. Možnosti pa je več. Ja, sončne elektrarne so gotovo in toplotne črpalke zelo zanimive, dosti tudi zaradi tega, ker se dela pač veliko reklame na tem področju, pa se ljudi napotuje na to, da naj na ta način nekako prispevajo k zmanjšanju, ampak bolj smotrni rabi ali pa rabi obnovljivi viro. Jaz mislim, da imamo še tudi veliko potencijala na področju biomase, da se izkoristi kot vir za ogrevanje. Toplotne črpalke prav gotovo bodo, čeprav je velika težava z njihovo dobavljivostjo. Teda to so neke glavne zadeve, za katere jaz vidim, da bi lahko bile tukaj prioriteta. Seveda pa ne smemo pozabiti, da se še bomo dolgo določeni meri ogrevali tudi na zemeljski plin. Še bomo klasični. Bomo še klasični, kajti določeni objekti so pač narejeni na ta način, da ne moreš jih hitro predelati, krati pa bi to lahko, recimo, če gremo iz zemeljskega plina na veliko maso toplotnih črpalk, pomenilo tudi preobremenitev elektroenergetskega mreža, ki v tem trenutku mogoče tega ne bi bilo sposobno prenesti. Tako da vse stvari moramo gledati na dolgi rok, ampak treba je pa začeti intenzivno delati, ker vemo, da časi kot so bili, jih več ne bo. In takšne informacije smo iz prve roke, kot rečemo, lahko izvedeli na celjskem mednarodnem sejmu obrti in podjetnosti. Poleg široke palete informacij in ponudbe pa so za obiskovalce pripravili tudi sejemsko nagradno igro, v kateri so podarili električno kolo Puh Bronzit C2,3. Sedaj pa so vam seveda na voljo tam kot vedno, v živo in na spletu, kjer najdemo resnično veliko koristnih in zanimivih informacij. Mestna občina Slovenj Gradec je leta 2020 pristopila k izvedbi rekonstrukcije ceste v Velunji v skupni dolžini 786 metrov. Investicija se je letošnje leto zaključila in pred nekaj dnevi so na tej cesti svečano prerezali trak in jo predali namenu.
Krajani so več kot zadovoljni, so nam povedali, saj so na ta asfalt čakali več kot 20 let, zato so tudi pripravili prisrčen kulturni program in posebej za to priložnost napisali tudi pesmico. Dolžina asfaltiranega cestnega odseka znaša, kot že rečeno, 786 metrov, vrednost investicije pa je nekaj več kot 250 tisoč evrov. Asfalt noro si želeli, da z rolerji vozili se bi lahko in uživali zelo. Ko smo že mislili, da na nas čisto pa zabili, pa končno asfalt smo dobili. Zdaj res bolj gladko gre, a prehitro voziti se ne sme. Ko z avti mimo drvite, že prej počasnite. Tukaj še zaplešemo lahko, to vam takoj pokažemo. In so pokazali ter zaplesali. Saj so bili v Veluniji zelo veseli novega asfalta, za katerega so celo napisali pesmico, ki smo jo slišali na začetku. Ta pridobitev pomeni kar zelo veliko za naš kraj, posebej za del Velunije, spodnega razborja del Velunije, ko smo na ta asfalt čakali že kar, lahko rečem, od 25 do 30 let smo na ta del asfalta čakali. To je pa zelo, zelo dolgo. Ja, tak na 20-30 let ne asfaltiramo del cestišča v Velunije. Ker kraj je razpotegen, enkrat zgornji razbor, enkrat spodnji razbor, enkrat Velunija, enkrat tu, enkrat tam. Cesti imate pa veliko? Ja, cest je veliko, še na asfaltiranih cest je okrog 20 km občinskih cest, druge so še pa, da ne govorimo o gozdnih cestah. Vesel, da je tudi Velunjska cesta končno dobila asfaltno prevleko, je tudi župan mestne občine Slovenj Gradec Tilen Klugler. Ja, res gre za zelo pomembno cek, tudi tu v Velunijo, kot pravijo domačini, pobuda pri njih je že več kot 20 let in končno je bila tudi uslišana, sicer se je delalo v dveh etapah, v dveh dolžinah, z dvema različnima izvajalcema, ampak skupaj skoraj 700 metrov asfalta in skupna vrednost investicije gradbeno-obrtniških del je 250 tisoč evrov, plus vrednost projekta nadzora in vse je 264 tisoč evrov, plus še en del malenkost niže, ki pa sicer že spada v vaško skupnost Podgorje, ampak vseeno je na tem območju še 26 tisoč evrov, tako da se res lahko veselimo investicije skoraj da 300 tisoč evrov za to vaško skupnost Razbor, natančneje pa v kraju Velunija. Kako dolgo brado ima ta asfalt, zelo dobro ve nekdanji občinski svetnik, sicer pa krajan Velunije Aleksander Hudej. Na tej cesti je bilo veliko problemov, nam je povedal. Ja, nam pravzaprav veliko pomeni, ker je to cesta, ki je pretežno po ravnini in to so le razni problemi. Od bilo preveč vode, pa do tega, da so se naredile valdarne jame, pa po zimi sneg, pa se pa je na cesto, ki je bilo slabo odvodnjavane, se je naredil led, pa take razne stvari, tako da je to občutno izboljšava. In pa predvsem tudi protiprašna zaščita, ker vidite, dolina je oska in to, ko recimo, ko kamioni vozijo tudi različni kamioni, ne samo les, tudi ostali, tam pride do podtlaka in za seboj potegne tist oblak, pa ga popusti pravzaprav po celi dolini. In smo bili pravzaprav čisto vsi v prahu. No, vsi smo ga bili deležni. Tako da, če bi bili šli kam vas in tiste mikrodelce, zdaj veliko v njih meriti, bi jih kar precej namerili. Seveda je pa najbolj pa to, ne, to večina krajano hodi v službo v Šaleško dolino in to je pač, če asfalt je čist nekaj druga, ko pa se po makadamu opeleš. Tako da to, jaz mislim, da to smo dolgo čakali na to in pa je pa to zdaj kar tak predobitev, smo veseli, da se je to končno zgodilo. Očitno je res tako, da kdor čaka, dočaka. Ja, čakali smo pa dolgo, da vam povem, da po zapisniku, to ni rekla Čula ali pa za Šankom pa take stvari, imam jaz še zapisnik iz leta, iz februarja leta 1978, ko so se sestali predstavniki občin Velenje, takratne velenske občine, pa slovenjgraške, pa takrat so bili gozdari obojni močni, pa krajevnih skupnost, Podgor je bila takrat krajevna skupnost, pa Gaberke in so sklenili, da se pristopi asfaltiranje ceste Gaberke Velunja do Rihterja. Se pravi, kar let. Skor tako kot hitra cesta. Ja, tako. No, to pa je dokaz, da želi sedaj mestna občina Slovenj Gradec resnično poskrbeti za enakovreden razvoj tako mesta kot podeželja.
Predvsem največje potrebe res tu na podeželju so v komunalno cestno infrastrukturo in tudi zaradi tega smo v letošnjem proračunu namenili nekoliko več sredstev, ker so potrebe res takšne, da si zaslužijo. Takšno investiranje, skupna vrednost v letošnjem proračunu samo za se pravi to cestno komunalno infrastrukturo, sicer skupaj z plazovi, je preko 2 milijonov evrov. In tudi realizacija bo bolj kot ne v tej višini, verjamem, da na koncu realizacija še nekoliko višja, glede na sam trg in pa glede na same cene, ki se od pred enim letom, ko smo načrtovali do danes, so znatno povišale. Seveda se pa na vsakem odseku pojavijo še neke druge želje, še neke druga, bom rekel, dodatna dela, ki nekako niso bila v tistih prvotnih projektih zajeta in prav je, da če se enkrat stroje tu, da se celovito naredi in se tudi celovito potem preda v uporabo in jaz sem prav veselno, da je res tu prebivalcem Velunija po 20 letih končno uspelo dočakati to investicijo, katero tudi danes svečano uradno predajamo v uporabo. In zato so krajani pripravili lep kulturni program ter se poveselili ob novi pridobitvi, ki v prvi vrsti pomeni za njih varnejšo vožnjo. In to je še potrdil tudi podgorski župnik z blagoslovom. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. Podjetje Mik iz Vojnika je priznan proizvajalec stavbnega pohištva in je vsako leto že nekaj desetletij prisotno tudi na celjskem sejmu obrti in podjetnosti. Menijo namreč, da je sodelovanje na takšnem sejmu koristno tako za podjetje, kot tudi za potrošnike, ki si lahko izdelke ogledajo na licu mesta, istočasno pa dobijo tudi številne informacije. V Miku še vedno dajo izjemen poudarek prezračevalnim sistemom, kar se je kot nujno pokazalo prav v času korona epidemije. Takoj ob vhodu v halo D na celjskem razstavišču, kjer se je letos odvil že 54. sejem obrti in podjetnosti, vsako leto najdemo podjetje Mik Celje, proizvajalca odličnega stavbnega pohištva in naprednih prezračevalnih sistemov. Tudi letos je bilo tako, ko je bil sejem znova takšen, kot smo ga bili vajeni pred korono. Jaz sem zelo vesel, da je most spet odprl vrata gospodarstvenikom, tle ne samo, da pokažemo, kaj smo novega naredili oziroma, da vabimo stranke, s katerimi poslujemo, predvsem je tudi most, bo bilo srečanje vseh naših gospodarstvenikov. Sem zelo vesel, da tudi letos tudi, bom rekel, gospodarski minister tukaj, tako tudi pretekle leta, pravi, da bo vse dni sejma tu prisoten gospodarstvenikom na razpolago in to je nek dokaz, da lahko v bistvu gospodarstvo in država res dobro sodeluje. Potem je pa treba normalno vse te obljube prenesti, beseda je meso postala, ko je rekel Kristus pred 2000 letami in potem to je edino zagotovilo, da bomo lahko v bistvu dobro delali. In tudi dobro živeli. Saj vemo, da če gospodarstvo dela dobro, to je dobro blagostanje za državljane Republike Slovenije, da vsi dobro živimo, kajti če gospodarstvo ne dela dobro, potem se ne plačujejo davki in tako dalje, samo za trgovino ne moremo preživeti. Samo redke države so in ena, ko je edino poznam, je Singapur, ki ima samo trgovino, ampak vse ostale države je treba v bistvu delati, proizvajati nove produkte, dodano vrednosti. Leto smo govorili, da je bilo fino, da bi imeli čez dve leti dodano vrednost 70.000 evrov, je rekel minister, ne, na zaposlenega. Mi pa vemo, da v gradbeni branži, da je, bom rekel, okoli 45.000
dodane vrednosti, tako da še veliko je do tega. Ne moramo vsi biti, bom rekel, dodana vrednosti projektu, ko so računalniške firme, programerske, tam je bistveno več dodane vrednosti, kajti ni materialnih stroškov, čim gradbena branža in podobno, drugo tudi razne strojne branže, kjer je pač več delo noter, takih dodane vrednosti si ne moramo porošati, ker potem je cene šle v nebo. V Miku so najprej zelo zadovoljni, da nimajo problema s koronavirusom. To smo zelo veliko naredili sami, saj imamo odlične prezračevalne sisteme, ki nam dovaja svež zrak, očiščen zrak, tako da tudi če kdo pride noter v podjetje, da ima kakšno virus, se v bistvu ne more širiti, kajte zrak je vedno svež v prostorih, kar bi tudi priporočal vsem ostalim in drugim podjetjem, da sledijo, da poskrbijo za zaposlene. Ne samo, da ni virus, so tudi produktivnost po podatkih Evropske unije in Amerike. Če imate zrak kvaliteten, svež, je v bistvu lahko več kot 20% večje produktivnosti. Prezračevanju smo do korone dajali premalo poudarka, je prepričan Mikov lastnik in direktor Franci Plibersek, ki je zelo ponosen na njihov prezračevalni sistem Mikrovent. Sedaj pa opaža, da je drugače. Tudi v osnovnih šolah se produktivnost po švedskih analizah, ne, ki so naredili od 2015 do 2019, se je povečala učni uspeh pri reševanju kontrolnih nalog od 8% za slovenščino, angleščino, psihologijo, pa tam do 23% za razne kemija, matematika, fizika, statika, se je povečal učni uspeh, če je bilo prezračevanje v razredih do 1500 ppn CO2 vtisa. Mi pa imamo meritve in vemo, kakšen je zrak v prostorih, da imajo v šolah poprečno okoli 4 do 6200 ppn šesto učno uro pouka, če ni prezračevanja. To pomeni, da se v bistvu učenci ne morejo tako dobro pomniti, učitelji težje delajo, če pa imajo kakšnega bolelega z raznim virusom, da bomo govorili samo o COVID-u, ker obstajajo še tudi druge bolezni, ki so virusne, pa pomeni, da se lahko hitro razširi, ne? Dotaknil se je tudi vrtcev in širjenja virus ter drugih bolezni med najmlajšimi. Prav zaradi omenjenih problemov so v Miku veliko vlagali v razvoj prezračevalnih sistemov in temu sledijo tudi sedaj. Sedaj gradimo novo tovarno, bom rekel inštitut profesor dr. Petra Novaka, kjer bomo še nadgradili svoje znanje glede prezračevalnih sistemov in delali tudi novo fabriko za 3200 vratni metr za prezračevalne sisteme, da bomo lahko še povečali zmogljivosti, saj verjamemo, da je v bistvu zdravje in način bivanja dela tista, ki zelo vpliva. Vemo, da smo lahko brez hrane 30 dni, da lahko zažimo brez vode, bom rekel, 10 dni, da pa brez zraka pa ne moramo zrati več kot 3 minute in to je tisto, kar navdaja, da moramo skrbeti za te zadeve. Ker pa so sodobne hiše zelo, skoraj neprodušno zaprte, je zrak v njih slab in imenujejo jih tudi bolane stavbe. In to so tako javni kot zasebni objekti. Če gledamo delovno akcijo, ne, ko jo spremlja naša podjetje že vrsto let, tam govorijo otroci, če ste opazili, da se zelo razveselijo seveda nove sobe, ne, še bolj se pa razveselijo, ker imajo prezračevalne sisteme noter Mikrovent in podobne druge, ker mi ne bo treba več jesti tablete za razne astme, ki so prejeli v preleti, kajti astme povzročajo, bom rekel, nezdrave zrak, se pravi nedober zrak, veliko vlage, veliko virusov, zelo veliko vpliva na otrok in če ti, bom rekel, 11-letni otrok se bo razveseli, da bo imel zdravo prezračevano sobo kot nove sobe, ki jo prej ni imel, potem to zelo veliko pove, kaj si ljudi pravzaprav res želimo takrat, ko smo bolani. Res je. To je le in samo zdravja. V novem inštitutu bodo seveda proučevali vse to in še mnogo več. Bo pa v njem delala tudi nova Mikova moč, Korošica Branka Viltužnik. Inštitut je zdaj še v fazah povojev, se gradi, postavljajo se koncepti, išče se nova delovna sila, predvsem na tehničnem področju, na znanju senzorjev, filtrov, strokovnjaki iz strojništva, mehatronike, gingovci, da bomo spostavili nov ekosistem, torej nov razvojni center, startupe bomo tudi podpirali in pač celoten ekosistem, ki bo skrbel za kakovosten dom. To pomeni, da se zdaj obeta res nekaj novega. To je res nekaj novega, ja, in en korak više, da se pomaga tudi mladim in da si že zanaprej zagarantiramo mlado delovno silo, ki bo potem nadalje delala v Miku. In razvijala nove in nove proizvode, saj vizije v tem podjetju nikakor ne manjka. Fakulteta za zdravstvene in socialne vede Slovenj Gradec je znova po premoru zaradi korone pripravila dan, ki so ga posvetili preventivi in zdravemu življenjskemu slogu.
Poimenovali so ga, kako ohranjam in krepim svoje zdravje. Obiskovalcem so brezplačno merili krvni sladkor in krvni tlak. Za analizatorjem so izvajali analize telesne sestave in promovirali aktualne preventivne programe, kot so Dora, Zora, Svit in Mira. Seveda pa so tudi svetovali, saj pri njih odlično deluje Center za kakovost življenja in zdrav življenjski slog. Fakulteta za zdravstvene in socialne vede, ki jo v Slovenjgradcu najdemo na glavnem trgu številka 1, je samostojni visokošolski zavod, katerega ustanoviteljica je mestna občina Slovenjgradec. Leta 2009 je bila ustanovljena kot visoka šola za zdravstvene vede, leta 2018 pa se je preoblikovala v fakulteto. Je nekaj posebnega, saj združuje vsebine tako zdravstvenih kot socialnih ved, ki jih je v praksi pogosto težko razmejevati. Prejšnji petek so se znova po 2 letih približali občanom in preverili marsikaj, kar je pomembno za naše zdravje, da ga ohranimo ali ga znova pridobimo. Je prav poseben dan, ki smo ga zelo dolgo čakali, ker zaradi korone nismo mogli organizirati takšnih dogodkov, kot je danes ta. Vsako leto smo drugače mi organizirali te meritve in so si potem udeleženci teh meritev prinesli seboj tudi knjižice, ki smo posebej za njih izdelali, da smo vsako leto jim dopisovali tiste parametre, ki smo jih tukaj seveda tudi merili. Tako da leto smo se s predstojnikom Centra za kakovo življenje in zdrav življenjski slog z našim višjim predavateljem, magistrom Urešom Železnikom, dogovorili, da bomo ta dogodek speljali prav danes. Žal nismo vedeli, da bo tako slabo vreme, ampak kakorkoli bomo to izpeljali tako, kot smo tudi do sedaj. In marsikaj so nam glede našega zdravja lahko povedali ta dan na Slovenjgraški fakulteti za zdravstvene in socialne vede, saj so izvajali kar nekaj meritev. Danes predvsem krvni tlak, potem tudi sladkor v krvi in pa analizator telesne sestave nam pravzaprav pove, kje smo z raznimi sestavnimi deli telesa, če lahko tako rečem. Kaj nam ta analizator pove, kaj je najhuje, če nam negativno pove? Ja, vse te naše postavke kot so nekako v nekih mejah normale, to pomeni, da bi vsi želeli biti v indeksu telesne mase nekako v tisti zlati sredini. Pokaže nam vse, visceralno maščobo, podkožno maščobo, to so stvari, ki jih lahko samo z zdravim življenjskim slogom v večini tudi nekako s telesa splavimo in živimo zdravo, polni elana in vsega. Kako naj torej živimo, da bomo v skladu z zdravim življenjskim slogom? Ja, v prvi vrsti glede na tempo življenja je pametno razmisliti o tem, ali sploh zdravo živimo. Predvsem določene artikle mogoče iz prehrane odstraniti, pa mogoče zamenjati s kakšnimi bolj zdravimi. Je pa tako, zdrav način življenja je tesno povezan tako z gibanjem, kakor tudi z zdravo, pa predvsem uravnoteženo prehrano, glede na to, koliko je že genetsko predelane prehrane, smo resnično mi tisti, ki se nekako odločamo tukaj pa. Vsak en takšen strokovnjak nas bo vedno pozval k temu, nikoli v trgovino lačni, ker kupimo tisto, kar rabimo, pa tudi tisto, kar ne rabimo. Epidemija virusa COVID-19 je prav gotovo še dodala piko na i k nezdravemu življenjskemu slogu. Vsekakor da je. Se pozna, rezultati bojo pa jaz verjamem tudi vidni še za v kasnejšem nekem obdobju. Zdaj so se nekako navadili na res tista druženja vse preko nekih ekranov. Se mi pa zdi, da tisto v živo nekoga srečati pa se z njim pogovoriti so zagotovo boljše rezultati, kot so zdaj, ko smo pač bili primorani delati ravno preko raznih Zoomov, Teamsov in podobno. Še posebej zaskrbljujoča je debelost pri otrocih. Tako, zdaj veliko krat slišimo tudi to, ne, vse, ko se bo pa potegnil, bo pa vse te kilograme zbil, hvala Bogu, če je tako. Žal je pa pri nekaterih ta telesna teža ostane. Sploh tam, kjer je mogoče že v družini prekomerna telesna teža oziroma debelost, se pač bojimo, da otroci, ki so nekoč imeli probleme s preveliko telesno težo, se lahko tudi v kasnejšem življenjskem obdobju s tem borijo in zakaj ne, tudi že sami, ker sodelujemo tudi z srednjimi šolami, pa z osnovnimi, se kaže že tisti športni kartoni, kakšna je razlika med leti, kako je bilo prej, kako so otroci zdaj gibalno tudi, bom rekel, malenko zaostali, ampak se da še vse narediti z dobro voljo pa z sodelovanjem. Prav zato so dnevi, kot je bil tokrat na Fakulteti za zdravstvene in socialne vede v Slovenjgradcu, ko smo lahko preverili marsikateri parameter, še toliko bolj pomembni. Sploh sedaj, po epidemiji. To je zelo lepo, da ste to organizirali. Ja, in še lepo, da bi še naprej
Ste zadovoljni s tem, kar ste slišali? Zelo, zelo zadovoljna. V redu, to je pozitivno, da se lahko malo prekontroliraš, tako da, da priješ sem, da je tako dostopno, da lahko dobiš te podatke. To je to. Pa več stvari naenkrat, ne? Tako. Reč, na zdravniku, da greš, to moraš se naročiti, pa čakati, pa ne vem kaj še vse. Tule pa prideš, pa se vse to stestiraš, pa pregledaš. Takšni dnevi so namenjeni tudi promociji zdravega življenjskega sloga, kajti le tako nam aparati lahko pokažejo dobre rezultate pri merjenjih. O tem pa poučujejo tudi študente na tej fakulteti. V prvi vrsti že sam predmet, ki ga nekako izvajamo v prvem letniku, je promocija zdravja. Vedno več je promocija zdravja na delovnem mestu, vedno več je zdravstvene vzgoje, vzgoje za zdravje nekako na vsakem koraku nam sledijo oziroma nas tudi na to opominjajo. Žal je pač takole, da tudi ugotavljamo, da se mladina, ki smo od nje nekako pričakovali, da bojo še vedno telesno dejavni in se mogoče bolj uravnoteženo prehranjevali, že vidimo tam rezultate, ki pa niso najbolj obetavni, sploh glede vse te multimedije. Včasih smo bili več po raznih igriščih in dvoriščih, danes pa je to zadeva zamenjala sobe in tole pač virtualni svet. A ta fakulteta želi z okoljem, kjer deluje, sodelovati v živo in ne virtualno. In glede na potrebe v okolju organizirajo tudi študijske programe. In novost je študij fizioterapije, ki ga do sedaj na Koroškem še ni bilo. In smo posebej ponosni na ta študij, smo pa hkrati zelo razočarani nad komisijo na Ministrstvo za visoko šolstvo, ki nam je sramotno dodelila samo 12 mest, 12 koncesij za zdravstveno nego, za katero vsi vemo, da je zelo deficitaren poklic. Druge inštitucije so dobile dvakrat, trikrat več, s tem, da se nam je zdelo to zelo nepošteno in zelo, zelo pristransko in smo zelo prizadeti, kajti našo fakulteto so s tem zelo ponižali. A kot pravijo, se ne dajo in gredo naprej. Vpisujemo zdaj, kot sem povedala, fizioterapijo in si tudi obetamo še nadaljni razvoj naše fakultete, ki bomo seveda delali tudi in razvijali programe na podlagi potreb, ki jih bomo začutili in raziskali v samem okolju, v katerem delujemo. Zdaj pa se veselijo novih prostorov, ki jih bodo kmalo dobili. Tako je, občina nam je obljubila nove prostore, moram reči, da že tam potekajo, intenzivno potekajo dela, tako da upamo, da bomo nekje po novem letu zaključili s temi deli in da bomo lahko se selili tudi mi končno po 14 letih delovanja v svoje prostore, ki bomo imeli vse na enem mestu in zgradba je res lepa. Ko bo obnovljena, bo pa še lepša in vas bomo tudi povabili na otvoritev. Tako da se tega že zelo, zelo veselimo. Tudi mi se je vsaka pridobitev v domačem okolju pridobitev za vse Korošice in Korošce. Novi prostori pa bodo v stavbi nekdanje lesne oziroma nazadnje gostinske šole. Tudi podjetje Lesoteka je v predstavitvi na celjskem sejmu obrti in podjetnosti prepoznalo prednosti svoje predstavitve. Pa ne le predstavitve in promocije samega podjetja, ampak tudi lesa in lesne industrije. Dejavnost podjetja Lesoteka namreč sestavlja več področji dela. Zelo poznane so njihove lesene hiše, kar 1/3 vseh prihodkov pa ustvarijo s primarno predelavo lesa. Pravijo, da glede na izkušnje les pridobi na veljavi vedno v kriznih obdobjih in upajo, da bo tudi tokrat tako. Tudi uspešno koroško lesno predelovalno podjetje Lesoteka se je predstavilo na letošnjem 54. celjskem sejmu obrti in podjetnosti. Lesoteka že svojim imenom pove, čemu se je to podjetje zapisalo – lesu.
Združujejo številne dejavnosti povezane s to v Sloveniji in tudi na Koroškem najbolj prisotno surovino, ki pa jo premalo izkoristimo oziroma ji damo premalo dodane vrednosti, so prepričani v lesoteki. Zato sami delajo drugače in dajo lesu veliko dodano vrednost, saj delujejo v skladu s sloganom Od gozda do hiše, ki opiše celotno verigo njihovih dejavnosti. Delček tega so pokazali, več pa povedali tudi na letošnjem celjskem sejmu. Za nas sodelovanje, bi rekel, je pač seveda promocija našega podjetja, naše dejavnosti. Predvsem pa se mi zdi pomembno, da je to promocija lesa kot materiala in seveda tudi lesne industrije. Pač glede na to, da prihajamo z Koroške, da smo tu v slovenskem merilu sicer relativni kar veliki igralci, ne, seveda v evropskem merilu malo manjše, ampak se mi zdi, da je prav, da se pojavljamo tudi na takih sejmih, kot je tale celjski sejm, ne, ki je zelo popularen in zelo dobro obiskan. Trenutno so najbolj usmerjeni v primarno predelavo lesa. Tudi, če gledamo celotno skupino, primarna predelava je približno 1/3 vseh prihodkov, ne. Seveda, zdaj imamo še vedno celotno verigo od gozdarstva, primarne predelave, potem proizvodnjo lesene embalaže, tudi proizvoda pridobivanja energije iz lesa v obliki peletov, sekancev, je tudi kar naša, bom rekel taka pomembna dejavnost, ne? Pa seveda trgovska dejavnost, ki predstavljamo tule na celjskem sejmu. Kaj pa se dogaja na področju gradnje lesenih hiš in drugih objektov? Hiše so pač naš končni produkt iz lesa, ne, in seveda tu pač še vedno iščemo priložnosti, ker na nek način smatramo, da še vedno nismo naredili en preboj na področju gradnje lesenih gradnje, predvsem infrastrukturnih objektov. Jaz moram reči, da takrat, ko je bila kriza 2008-2014, se je veliko govorilo o lesu kot materialov, kot samo oskrbi z lesom. No, potem, ko je pa po letu 2014 v tem post obdobju krize, se je pa seveda ta klasični gradbeni sektor spet upomogel, ne, in potem je seveda z razno raznimi lobiranjem prišlo do tega, da je les spet postal material drugotnega pomena, predvsem za javne objekte, ampak ne glede na to, tista kriza je povzročila, da se je povečalo povpraševanje interes na zasebnem področju. Ne, se pravi, da je le država tista oziroma javni sektor tista, ki daje neke spodbude, ki daje neki vzor tudi zasebnim, individualnim potencialnim graditeljem. Na njihovem razstavnem prostoru smo videli tudi robota. Imamo robot na peletni liniji, ne. Čeprav bom rekel, da cela peletna linija je že bolj kot en robot, ne. V bistvu mi damo not material, vam pridejo peleti, ne. Tudi ta nova investicija v primarno predelavo, v bistvu pravzaprav robot. Mi damo surovino na linijo in potem iz nje dobimo pravzaprav izdelan žagan les z relativno malo število ljudi, se pravi, da je zelo produktivno, ne. Seveda pa je tudi za njih trenutna situacija zelo neugodna in vnaša veliko vprašanj ter negotovosti za prihodnost. Ja, zdaj je tako nehvaležno obdobje. Moram reči, zadnje leto je bilo smo bili kar veseli. Jaz sem na nek način mislil, aha, zdaj pa je to pravo obdobje, les je dobil pravo ceno, ne, seveda zdaj se je v dveh mesecih vse obrnalo na glavo. Predvsem pač je težava v tem, da mislim, težave se pričakujejo v prihodnje leto, predvsem na energetskem področju. Tu smo še vedno v negotovosti, kaj se bo zgodilo, energijo mi porabimo, ne vem, 3000 megavatov na leto, ne, in seveda je to za nas strošek poveča za 10-krat, kar bi pravzaprav pomenilo kar velik problem. Ne. Na drugi strani pa mi smo zdaj v tem začetnem investicijskem obdobju v primarno predelavo, investicije je zelo visoka in smo zdaj zajadrali tudi v te negotove čase. Ne. Dragi materiali, negotovost v prihodnje, obrestne mere se povečuje in seveda ni najbolj prijetna situacija za poslovanje oziroma za take strateške odločitve, ker mi investicijo, ko naredimo, ne naredimo za en mesec, ampak jo naredimo za 30 let. Ne. Kakšno okolje si torej želijo za njihovo poslovno dejavnost? Ja, jaz si predvsem želim, ne, da zdaj, ko
spet prihaja kriza, da se spet pojavi les kot tisti material, ki ima neko prihodnost, da kot družba spoznamo v tem času, v krizni čas izgleda pride do take situacije, ko se zavedamo svojih izhodiš, svojih naravnih danosti in se veselimo krize. Tukaj se torej uresničuje pregovor, da je v vsakem slabem tudi nekaj dobrega. Za les in podjetje Lesoteka so krizni časi torej uspešni časi, kajti takrat spoznamo vrednost tega, kar imamo največ v izobilju – lesa. Še dve domači etapi in noga bo spet za na cesto. Dej, ne popušči! Ja pa se delamo. Hitro do pregleda, diagnoze, posega in fizioterapije. Triglav zdravje, vaš partner za zdravje. V Črni na Koroškem so bogatejši še za eno turistično destinacijo, ki deluje od poletja dalje in se imenuje Črjanski raj. Tako jo je nekdanjo podružnično šolo v Koprivni in prostor okrog nje poimenovala najemnica Katja Gole. Obljublja nepozabno doživetje v neokrnjeni naravi pod goro Peco in ker je Peca tako blizu, jih bo in jih je tudi že obiskal kralj Matjaž. V stavbi lahko prenoči do 30 oseb, načrtujejo pa različne tabore, delavnice in šole v naravi. Destinacija pa je zanimiva tudi za družine. Črna na Koroškem ima sedaj tudi Črjanski raj in to v Koprivni, v nekdanji šoli, ki jo je občina Črna delno obnovila in uredila s pomočjo geoparka Karavanke in evropskih sredstev iz čezmejnega programa Interreg. Kar pa je bilo še potrebno, je dodala najemnica Katja Gole, ki v tem raju pod goro Peco obljublja nepozabna doživetja v neokrnjeni naravi. Želja po tem je že dolgo tlela. Nekako sem videla, da je v kraju potreba tudi po takih dejavnostih. Tale Koprivska osnovna šola se mi je zdela nekako, škoda mi je bilo, da je pač prazna in nekako sem si usmislila te programe in seveda potem začela s tem, predvsem z tem mladinskim turizmom, turizmom za otroke. Zdaj smo imeli 6 taborov, 6 tednov smo imeli tabore, po večini smo tam gostili otroke iz socialno ogroženih družin in mislim, da je res to prava odločitev, tako da mi ni žal, da sem vzela oziroma, da sem se nekako podala v to dejavnost. Čeprav je bila šola že delno prenovljena, pa je to zahtevalo še kar dodaten finančni zalogaj in veliko ur dela, da je postala raj. Ja, kar velik del smo tudi sami prenovili, predvsem nekdanje prostore, ki jih je uporabljal učitelj. Tam smo naredili zdaj čudovite prostore z dvema spalnicama za učitelje, kajti mi nameravamo zdaj v naslednjih mesecih povabiti šole v naravi. Prostor, kjer bodo učitelji, ima res 2 spalnici, dnevni prostor, potem kuhinjo in res prenovljeno kopalnico in tudi savno smo zraven dodali, tako da učiteljem nič ne bo manjkalo. Komu vse pa je namenjen ta Črnjanski raj? Ti prostori so najbolj primerni za otroke, za osnovno šolce in seveda za srednje šolce, pa tudi študentov se ne bi branili. Gre za 31 postelj, ki jih imamo v objektu. To so skupna ležišča in ta prostor je res predvsem namenjen otrokom in seveda šolam, ki bodo v našem kraju res dobile tisto, kar si zaslužijo, kajti razvijali bomo tako jesenski turizem, jesenske šole v naravi, potem zimske šole v naravi. Tja bomo nekako poskušali vključiti tole naše smučišče, potem proge za tek, smučarske proge za tek po zimi, potem sankališče imamo odlično, tole naše igrišče pa bomo tudi spremenili v drsališče. Skratka, otrokom po zimi ne bo nič manjkalo. Je pa mrzlo v naših krajih. Tako da. Imate pa peči. Tako, imamo pa seveda tudi 2 peči, 2 lončeni peči in šola bo dobro ogrevana, tako da nič skrbeti. Tega Črnjanskega raja je zelo vesela županja občine Črna Romana Lesjak, saj je to novi kamenček v turističnem mozaiku občine, ta šola pa je bila leta 2014 začasno zaprta.
sedaj pa je v njej znova življenje. Seveda smo si vse od takrat prizadevali, da bi tukaj ponovno živeli neko družabno življenje. Seveda se je tudi zelo trudila vaška skupnost Koprivna, ki je imela aktivnosti vse skozi, ampak ni bilo neke take trajne rešitve. Tako da smo v letošnjem letu dali razpis, da dajemo ta objekt v najem in prijavila se je naša občanka Katja Gole, ki je skupaj z družino poskrbela, da je današnji dan dan otvoritve in da bo imela tukaj tabore, v katere bodo prihajali otroci, pa tudi za starejše ima programe in verjamem, da bo tukaj lahko našel vsak nekaj zase. Jaz mislim, da je ta dan za nas zelo pomemben, saj s tem širimo turistično ponudbo Črne in upam, da jih bo pač s svojimi programi, svojimi idejami, da bo Katja tudi uspela. Ker jo poznam kot trmastega in ustrajnega človeka, verjamem, da bo temu tako. Je dejala županja na otvoritvi. Kaj pa se je tam zgodilo že do sedaj? Veseli smo, da smo lahko gostili skoraj 100 otrok, predvsem iz socialno ogroženih družin. K nam so prihajali na štiri tabore so k nam prišli otroci iz Koroške. Dva tabora pa smo ponudili Zvezi prijateljev mladine Moste Polje, tako da otroci so bili zadovoljni, peljali smo jih vse povsod, smo šli na izvirke Meže, potem smo imeli dejavnost Kmet za en dan, nato smo jih peljali k Kralju Matjažu, na mini ferato, na mini K24, na to smo izdelovali smo sokove. Skratka, vse to, kar je v naših krajih oziroma v našem kraju nekako tista puščica, ki je otroke animirala oziroma vse to, kar smo, s čim smo otroke animirali. Predvsem pa je zanimiva tudi ta dejavnost. Peljali smo jih v reko Mežo in tako so uživali, ko so hodili po tej bistri reki, nabirali so kamenčke, ki so jih potem tudi poslikali. Skratka, res smo se imeli lepo. In to je tudi glavni moto vsakega, tudi tega raja, da se imaš v njem lepo. Kaj pa pravi kralj Matjaž, ki sedaj nima več miru tam gori peci? No, zdaj so to naredili tale tabor in mi se zelo dopade, da so vsaj za otroke tu nekaj preskrbili. Čeprav tudi lahko starejši pridajo. Bojo pa tudi imeli v sklopu tega tabora, da lahko pride še moje utlino obiskati me. In to pa sigurno pride, vsako leto pride, čeprav tudi ni bilo pre tabora, so hodili gor. Kralj Matjaž, letos ste se kar veliko krat že morali zbuditi, ponavadi samo za gradove. Ja, saj Lenčiča je zelo, zelo huda. Pravi, zmerno te budim, pa gram. Samo jaz sem zmerno pravim, veš, kak je moja Lenčica, jaz sem vesel, ker zmerno vedim, da nekaj novega naredijo. In ker nekaj novega naredijo, se jaz tudi veselim. Nekam se zdavki grozili. To pa obvezno, poglejte, kak fajn živijo, poglejte, kar smijijo vse. Tako da bom drugo leto bomo dvignili desetino na dvajsetino, kaj ne da? Tudi se bomo jokali. Ne, jokali si že ne bote, ne, je še polno. Naša skrinja je pa že zelo prazna, to pa vem. Tako da bomo že šla malo po tele hriba gor iskati, kje je tisti zaklad. A nista šla. To sta z oprodo prepustila obiskovalcem Črjanskega raja, ki lahko v tej neokrnjeni naravi resnično uživajo. Kati želimo v in s tem rajem veliko uspeha. Let pa je že prebit. Prodajalna Ibus vabi. Na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova. Sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca.
Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program. Tam najdemo tudi potrebno orodje, ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Družinsko podjetje Kovinarstvo Meh iz Slovenjgradca vidi veliko prednosti v predstavitvi na mednarodnem celjskem sejmu obrti in podjetnosti. Se lahko tam velikemu številu obiskovalcev naenkrat predstavijo svoje izdelke in storitve. Ponašajo se z več kot 25-letno tradicijo, letos pa so se preselili na novo, večjo lokacijo, ki jim nudi odlične pogoje za delo in je dokaz njihovega uspešnega poslovanja. Na 54. mednarodnem sejmu obrti in podjetnosti v Celju se je letos direktno in indirektno preko posrednikov predstavilo skoraj 1000 ponudnikov blaga in storitev. Med tistimi, ki vidijo veliko prednosti predstavitve na tem sejmu, je tudi slovenjgraško podjetje Kovinarstvo Meh. Med drugim so pokazali tudi novosti. Sejm pač za nas pomeni kar veliko, da se pač promoviramo po Sloveniji, glede na to, da imamo zdaj nek nov program. To je prodaja strešnih plastenskih panelov in bi radi pač se pokazali širši Sloveniji, kaj imamo in kaj nudimo. Mislim pa, da imamo kar pestro ponudbo različnih stenskih in pa stropnih panelov. To je panel, ki je obdan s pločevino, to je 3D pločevina, če pogledate, znotraj je pur ali pir, pur pena, ki je zelo trdna in na drugi strani je pa tudi pločevina. To so paneli, kateri se danes zelo uporabljajo v gradbeništvu, pa tudi v, bom rekel, domači izvedbi, ker veliko hiš se že oblači v te panele, ker to je pač zelo obstojno in v bistvu neuničljivo, bi lahko rekel, kar za vse življenje. To je njihov najnovejši izdelek. Tako, to smo začeli prodajo nekje meseca maja, moram reči, da smo kar uspešni, ampak kljub temu smo se odločili, da gremo danes na ta celjski sejem, ker celjski sejem je v Sloveniji pač ena pomembnejših stvari in je prav, da smo tudi tu mi prisotni, da pač pokažemo to. Seveda imamo pa še tudi druge dejavnosti, to pa so naša kovinarska dela, kjer pa delamo nadstreške za avtomobile, hale na ključ, lasersko mašino pravkar pričakujemo, tako da bo tudi razles na laserskem stroju. In pa seveda vse ostalo, kar še delamo, ograje, stopnice, vse, kar je povezano s kovino, aluminijo in pa z inoksom. Leto 1993 je tisto leto, ko so pri družini Meh stopili na podjetniško pot in začeli, kot rečemo, na svojem. Takrat v domači garaži, na to so nadaljevali v manjši delavnici, danes pa imajo nove, sodobne in velike poslovne prostore, poleg proizvodne hale pa še skladiščno parcelo. Ja, to pa če v mladih letih želja, da greš na svoje, da si probaš nekaj ustvariti, da pa si sam svoj šef in moja želja je bila že takoj, ko sem se zaposlil, da bi šel na svoje in seveda sem to tudi pridno garal, da sem prišel lahko v svojo delavnico. Zdaj imamo odlično delavnico tam v Slovenjgradcu na Ozarah, ki smo jo letos tudi otvorili in jaz mislim, da glede na to, da imam za sabo tudi družino, a ne, tudi tam je moja hčerka, ki nam pomaga v prodaji, sin vodja proizvodne in pa žena vodja računovodstva, najmanjša hčera še študira, pa tudi prihaja že v firmo, tako da lahko rečem, da smo zelo majhno družinsko podjetje, ki pa ima zaposleno 6 ljudi, a ne, in se razvijamo. Jaz pa pravim, da zdaj bojo zagrabili mladi, mi starejši bomo pa malo se omaknali. Vsa leta zelo uspešno poslujejo. Sedaj pa so, tako kot vsi drugi, tudi oni v skrbeh. Kaj bo prinesla prihodnost, glede na aktualno dogajanje na področju energetike? Ja, moram reči, da mi smo imeli malo sreče, ker smo glih pred to krizo naredili pogodbo in nas še ni toliko zagrabila, ampak glede na ponudbe, ki jih pa zdaj zbiramo, pa mislim, da bo elektrika krat 3, če ne krat 4, to nas pa polno že malo skrbi, ker, tako sem že rekel, smo malo podjetje in za nas nekje 3-4 tisoč evrov elektrike na mesec pomeni ogromno. Je že zdaj 3-4 tisoč, če bo 12 tisoč, pa
se skoraj ne upam trditi, da bomo to zdržali. Jaz upam, da bo današnja vlada ali pa sedajšnja vlada nam nekako pomagala za nekimi ukrepi, da bomo lažje to prebrodili, ker te krizi pa še ni videti konca. Res je. In v podjetju Kovinarstvo Meh iz Slovenjgradca si želijo, da jo bodo dobro prebrodili in še naprej svoje stranke oskrbovali z odličnimi izdelki. Kakšnimi pa je odvisno od individualnih želja, ki pa jih bodo v Kovinarstvo Meh zagotovo znali uresničiti. Na celjski mednarodni sejem obrti in podjetnosti pa se bodo še vračali. Avtocenter Ravne. Sedaj na novi lokaciji v velikih, lepih prostorih v Dobji vasi je pravi naslov za nakup novega ali servisiranje vašega sedanjega avtomobila. Avtocenter Ravne je uradni zastopnik in pooblaščeni serviser vozil znamk Peugeot in Citroen. Znamk, ki navdušujeta in prepričata tako s kvaliteto kot svojim videzom. Številne barvne možnosti in kombinacije poskrbijo, da tudi vi ne ostanete neopaženi. Poleg prodaje vam nudijo vrhunsko servisiranje, ponudbo pa so razširili še z odlično ličarsko delavnico. Avtocenter Ravne je bil že večkrat najboljši. Dvakrat kot serviser leta, dvakrat prodajalec leta in leta 2017 financer leta. Ker so jim cilj kakovostni avtomobili in storitve ter zadovoljni kupci in če potrebujete nov ali rabljen avtomobil, servis, ličarske storitve, rezervne dele ali kakšen nasvet, je Avtocenter Ravne po novem v Dobji vasi pravi naslov za vas. Kdor si torej avtomobil želi, naj v Avtocenter Ravne pohiti. Štehvanje je star ljudski običaj, ki se je do danes ohranil na Koroškem, a ga izvajajo seveda le za prikaz na prireditvah, kot je bil kmečki dan na Poljani pri Prevaljah, ki je predstavljal zadnji dogodek letošnjih jesenskih srečanj. Ob tem so na stojnicah predstavili domače dobrote, na koncu pa je bila še tradicionalna telečja tombola in jesenska srečanja so bila letos takšna kot pred epidemijo koronavirusa. Torej več kot uspešna. Na Poljani pri Prevaljah se je letos znova odvijal kmečki dan, ki je zaključil 36. jesenska srečanja. Kmečki dan na Poljani zdaj že kar nekaj let. Tu bomo še morali nekatere stvari narediti, ampak čaka nas še ta investicijski zalogaj na Poljani, kjer bomo Poljani dali eno drugi prostor, eno druge dejavnosti in v okviru tega bo kmečki dan samo še pika na i celotni zgodbi. Veselo je. Organizator kmečkega dne je Sadjarsko društvo Mežiške doline, kjer so bili zelo veseli, da so ga letos lahko pripravili. Ja, seveda smo veseli, ker je pač ena pauza vmes za začetek korone. Tako da upam, da nam uspe. Dan je lep, ljudi nekaj je, čisto smo pričakovali malo več. Pa upam, da kljub temu, da se bo fajn zaključilo. Vmes imamo še pa postavljene 4 stojnice. To so Sadjarsko društvo, kmečke žene, čebelari, pa podeželjska mladina. Imamo 4 stojnice. Vsak nekaj po svoje promovira pa pripravlja. In mi smo se kar takoj podali k stojnicam ter okušali različne dobrote. Dan smo pa malo nekaj napekle, prinesle, da se vzamejo pa postrežejo. Vzamejo kaj? Vzamejo, ja. Veš, moraš pa vsakemu reči, prosim, zemte. Zamejo ceme Slovenci, malo težko vzamejo. Ja, točno tako, ja. Gres, drži. Tudi mladi kmetovalke in kmetovalci so se predstavili svojim združenjem. Za nas kmečki dan pomeni zelo veliko oziroma je taka sprostitvena dela. Za nas od naših kmečkih opravil, da se malo podružimo, kaj dobrega pojemo, kaj pobijemo, pa tudi za ansamblo ob dobri muziki zaplešamo in smo res sproščeni. In ste očitno zelo aktivni mladi kmetovalci v Mežiški dolini. Bom rekla, da se kar trudimo, no, da res spodbujamo naše kmete, naše mlade podeželane, da ostanejo na kmetijah, da
delajo, da ohranjajo kmetijstvo na koroškem podeželje in da bi res se ohranilo no, ta tradicija, to kmetijstvo, to podeželje, da tako mora biti, no, da ne bi izumrlo. Koliko vas je pa včlanjeni? Včlanjeni nas je približno tam nekje 115 članov, tako da smo kar veliko društvo pokrivamo občino Mežica, občina Prevalja in občina Ravna na Koroškem. Črnjani se nam pa nočejo pridružiti, tako da imajo svoje društvo. Svoje sladke dobrote, med njimi tudi sončnični med, pa so na ogled in pokušino postavili prevalski čebelarji. Smo kar veseli, da se lahko pridružimo, ne? Čeprav nekateri ljudje so še vedno preplašeni in upam, da tega ne bo tako, da bo v prihodnosti res nekaj boljšega, da bomo res pet tako, kot smo bili pred korono. Prejšnja leta so bile berik bolj slabi za čebelarje, letos pa eno malo boljše leto, tako da smo zelo zadovoljni. Kakšen med vse imate tukaj? Ja, tu imamo različne mede, če pogledamo od našega koroškega, se pravi goznega, potem cetličnega in seveda, ker pač čebele tudi peljemo malo po Sloveniji in so tudi ostale vrste medu. Kateri je pa najbolj priljubljen? Ja, najbolj priljubljen je gozni, v stvari hojev, tako da to je najbolj priljubljen med. Vedno je osrednji dogodek kmečkega dneva na Poljani star običaj štehvanje. Štehvanje je pač en tak običaj, ko ga danes bi rekel, redko vidimo. Ne? To je predstavitev konjev, ki bi rekel, jahajo v krogu in izbijajo en lesen čeber. In štehvanski mojster postane tisti, ki izbije na koncu tisti čeber dovi za stebra. No, štehvanski mojster je imel včasih veliko veljavo, ne? Tako, to je bil včasih, seveda, predvsem je bil glavni na vas in pa deklete so ga imeli rade, ne? Zdaj, koliko jih pa imate letos? Mislim, da je okrog 6 konjenikov, ki bo to štehvalo. Ja. Je težko pridobiti, glede na to, da to ni več tak današnji običaj? Pa zdaj, trenutno je to tudi že kar imajo, so standardni tudi fantje zdaj in pri tih kmetijah imajo konje in to oni to delajo. Ta zanimiv običaj je izvedlo konjerejsko društvo Poljana. Ja, veliko nam pomeni, ko je to tradicionalno za Koroško regijo, tega leka. Zakaj je bilo včasih pomembno? Včasih so pač izvira praktično iz Turkov, da so sode se dali ker, da so trenirali za borbo. Na tak način, da bi pač neko tradicijo zdaj se je naredil in jo pač probivljamo naprej, bi rekel, naprej trajima, tako ne rečem. Tisti, ki je včasih zmagal pri štehvanju, je bil veliko vreden, ne? Ja, pa pole se je moral ženiti, pa tako naprej. A moral se je? Ja, tako je bo običaj. Tisti običaj smo zdaj malo zada poslije, no, ampak se trudimo, no, se trudimo. No. Zdaj se pa torej lahko poroči, ni pa nujno. Tako, nekaj tega bi rekel. Ja. Ste malo omilili pogovor. Tako, tako. Koliko vas je? 6. Koliko pa še sploh ohranja ta običaj? Koliko vas je nasploh, ki še ohranjate ta običaj? V Sloveniji je to samo na Posavju še. Posavsko štehvanje, drugače pa nismo zaznali, kje da bi bilo v Sloveniji. Se pravi, v Sloveniji imamo konjerejsko društvo Poljana Prevalje, pa Posavje še ima svoje. No. Tako. Blizu 30 je zdaj nas tam nekaj. Ja, se je društvo že tudi čez 30 let, no, mislim, da je 31 leto, zdajte, da. Se pravi, da pridobiva na veljavi ta običaj. Ja, vljava. Tako, definitivno. In podala sta se v boj za zmago. Bilo je težko in kar dolgo je trajalo. Vmes je našega sogovornika kon kar nekajkrat vrgal sebe, a Simon se ni dal in je na koncu zmagal. K zmagi pa je pripomoglo tudi lovljenje obročev. Potem pa je sledila še telečja tombola, kjer pa so morali glavni dobitek izžrebati, kajti teliček ni pokakal nobenega polja, saj mu očitno pač ni bilo do tega. Tudi prav. Letošnja jesenska srečanja pa so se na Poljani, kjer se je zbralo zelo veliko ljudi, zaključila zabavo ob domači glasbi in organizatorji so bili ob koncu več kot zadovoljni. To je bilo v današnjih koroških dogodkih tudi vse. Hvala vam za pozornost in ponovno na snidenje prihodnji teden ob isti uri na istem kanalu.